Narodne glazbene spomine. U petek od 20. na prvem. Ves svet je odr in vsi možje in žene zgolj igralci. Igralci brez maske. Da ne gre za aplauz. Gre za občutek, da je pretok stekel, da si ti nekaj čutil in mislil in si to predal publiki in je to publika sprejela. Jezica Mrzeli. Danes ob 17.15 na prvem. Абушки.